rahlico. Stanko Mikola je glasbenik, ki se lahko pohvali z mnogimi uspehi. Med drugim je z ansamblom praznoval 25 let delovanja. Pred dnevi smo ga tudi mi obiskali v domačem Vojniku. Izvedeli smo, da ni le glasbenik, ampak tudi smučar. Kar se pa smučanja tiče, smo se pa tudi rahlo umirili, kot pred leti, ko smo bolj divjali po smučišču. Potem pa padeš, si kaj nategneš, zlomiš, ne? Potem pa nisi več tako hiter. Ne? Menda sta se Stanjo ravno vrnila smučanja. Bilo je pestro pri naših severnih sosedih. Ja, bilo je zelo pestro, sicer sem bil sam na smučanju sedaj. Bilo je pa tako lepo, da sem se odločil, da bom tudi na smučeh igral s harmoniko. To je bilo nekakšna rahla stava s prijatelji in kolega Rudi, ki ima to harmonko troško in takšen rukzak za ohribe, ne, je rekel, bomo vzeli zraven na smučišče. In seveda potem, ko je bilo sončno, harmonko gor in smučati in igrati. Stava torej, da boš igral na smučeh, igral si Avsenikovo Golico, kaj pa si dobil za to? Ja, denarja ni zdaj veliko, tako da je bila kar dobra pijača, ne, v tej prelepi leseni koči na Šladmigom. Verjetno je sprostitev za glasbenike kar pomembna oziroma potrebna, sploh v teh zimskih dneh, ko nastopo mogoče ni toliko, da se v miru pripraviš na poletno sezono. Ja, res je, da december je ponovadi bolj hud, ne, torej veliko igranja, silvestrovo, novoletni ples, potem se pa mačken stvari umirijo, zato mi vedno gremo januarja na smučanje z razlogom, ker je takrat tudi ponovadi največ snega, vreme ta pravo za smučanje in pa obenem se pripravljamo tudi na veleslalom glasbeniku, ki bo 17. februarja na Golteh, tako da malo nabiramo kondicijo, da bomo imeli čim boljši rezultat. A nastane tudi kakšna nova viža na smučeh? Ja, letos ni, lahko se pa vedno zgodi, ne? Tako da ne reči nikoli, ne reci nikoli. Ne? Lani so ob jubileju pripravili zanimiv koncert, na katerem so uprizorili tudi Tina Turner Show. Trije ste igrali, Stanko se je ravno kar vrnil s smučanja, mora izpolnjevati kakšne pogoje, da ga spustiš od doma. Ne, jaz mislim, da je zaupanje tisto, ki je to ta pravo, ne, ki tudi mora biti v enem partnerskem odnosu. Ti pa ne smučaš, menda samo sankaš. Sankam zaenkrat. Smučanje še pa pride. No, če se malo oddaljimo od zime, si pa tudi odlična imitatorka Tine Turner. Na koncertu je bilo menda kaj videti. Je bilo malce drugačen koncert, ker smo želeli pač v tem delovanju, v tem času delovanja pripraviti našim gledalcem oziroma poslušalcem, kaj vse mi dejansko predstavljamo, kaj vse igramo, tako da ni to samo domača glasba, ampak tudi tuja, zabavna in... Vsega pomalema, ne? Glede na to, da je Valentinovo zdaj pred vrati, Stanko, kaj boš skuhal dobrega Tanji za Valentinovo večerjo? Jaz znam jajce spečiti na ocvirkih, pa voda mi zavre, pa namat mlek mi pa ujde, če vrat ne zaprem. Lahko pridemo evidentirati? Lahko. Jete mlečne izdelke? Vse jemo. No, potem vaj držim za besedo, da prijeta na kakšno malico. In takrat ne bo ljubezen na ladji, pač pa bo ljubezen pri Stanku in Tanji kar doma. Stoletja je torej mimo. Ne dvomimo, da Stanka in njegovo skupino čaka še pestrejše nadaljevanje.